Moče, o katerem bi pač govoril, je pa davčna reforma. To je morda ena najbolj pomembnih stvari, ki so se ustvarile na tem ministrstvu v našem obdobju. Ta davčna reforma je potekala v treh fazah. Davčna reforma je bila tudi že izvedena ali pa deloma izvedena v zadnjih mesecih prejšnjega mandata. V prejšnjem mandatu so se tudi spremenile, se je spremenila zakonodaja, a vendar določeni popravki so bili nujni in zato je prva faza leštela samo to, da smo spremenili tiste stvari, za katere smo očitno ocenili, da so nujne potrebe. Ena največjih težav s to zakonodajo, ki je bila sprejeta v preteklosti, je bila, da je naše diplomate pač ocenila tako, da je njihov prihodek bi bil obdavčen v celoti, da ni, ne pa samo tisti del, ki je odgovarja naši strukturi plač, kar je rekel, če bi tukaj delo in to sredstvo dejansko, je bi pomenilo, da bi naši diplomati imeli zmanjšane svoje prihodke, neto prihodke tam nekje med 30 in 40 odstotkov, to smo takoj spremenili zakon, tako da se je ta osnova popravila. In druga stvar, ki je zelo pomembna, je pa, kar se tiče obdavčitve kapitalskih dobičkov. Mislim, da je največja kritika, ki se je lahko takrat dejansko predstavlja, je ravno, kakšna je bila odločitev v prejšnjem mandatu, kar se tiče obdavčitve kapitalskih dobičkov. Veste, mi smo dolga leta imeli en sistem, po katerem so bile kapitalski dobički obdavčeni do 50 odstotkov, po treh letih pa nič. In kar naenkrat ta zakonodaja je nekaj mesecev predno je prišla v uveljavitev, napovedano je bilo v predhodnih določbah, da bo se uveljavila s 1. 2005, napovedala, da bo 50-odstotna obdavčitev že od prvega dne, to spravi, tisti tri letno obdobje je bilo odpravljeno. Seveda to je bilo oznanilo in rdeča luč vsem, ki imajo sredstva, da so lahko svoja sredstva iz Slovenije potegnili in ustvarjali, se preselili na kakšne takšne ali pa drugačne davčne oaze. To je bila napaka, mi smo pač takoj osnovo znižali, da bi to ustavili, preprečiti se ne da, kako enkrat gre, sredstva gredo, so že šla. Dejstvo pa je, da smo pač uvedli, kar je bilo potem temelj za spremembo, ki pa se je dokončno uvedla ob koncu leta 2005. In to je, da smo uvedli cedularnost, kar se tiče obdavčitev kapitalskih dobičkov, in sicer tako, da je obdavčen 20%, če proda v prvih 5 letih, potem se pa znižuje za 5% in po 20 letih, to se pravi dolgoročne naložbe, ki je nekdo obdržal za več kot 20 let, in če po 20 letih dobi kapitalski dobiček, je ta ni več obdavčen. To pa zato, ker v Sloveniji potrebujemo dolgoročne investicije, moramo ustvariti neko takšno vzdušje, kjer se bodo ljudje lahko odločali za dolgoročne naložbe, zato da bodo lahko tudi svoje prihranke uveljavljali in jih uživali v poznejših letih svojega življenja. Gre za dolgoročen pristop. Naj povem, da to je zelo primerljivo, kar se tiče drugih držav, samo da takšne lestvice, ki se niža, pa v takšni meri, kot v Sloveniji, pa še je ne poznajo ali pa jo niso tam takšne uvedli.